tudi na Slovenski turistični organizaciji smo izjemno veseli, da se končno spet dogodki odvijajo v živo. Tako še posebej danes, tukaj, ko smo lahko prisotni ob rezu Stare Trte, ki pa seveda nekako pomeni en simbol mesta Maribor, torej prestolnice Štajerske, po drugi strani pa tudi simbol Štajerske kot celote, ne nazadnje, če pogledamo širše Slovenije. Vemo, da je Slovenija precej vinorodna dežela, to je tudi zelo pomemben, bom rekla, del turistične ponudbe Slovenije v celoti, ne? Še posebej pa ta štajerski del s to najstarejšo vinsko trto, ki nekako simbolizira mesto Maribor, predvsem pa ljudi, njihovo trdoživost, no? In to nekako je res pomembno in se tudi nekje povezuje, bom rekla, z našim produktom gastronomije, ki ga Slovenska turistična organizacija izjemno podpira.